No, danes pa mislim, da ne rabim kaj preveč razlagati, za kjer avto gre, ker je tole po moje eden najbolj atraktivnih avtomobilov, ki se vozijo po slovenskih tleh. To je od Lovrota Volkswagen Scirocco in danes ga bom končno spoznal tudi jaz. Avto je predelan tako navzven kot tudi v notranjosti, vsaka podrobnost je premišljeno in namensko postavljena, najprej pa si oglejmo zunanjost. Ta Scirocco je bil na začetku bele barve in že sama oblika tega avtomobila je zelo privlačna. Zdaj je pa avto oblečen v to noro vijolično folijo, ki se ji reče tudi Hexis Chrome Satin Purple in v kombinaciji s temi divjimi 20-colskimi Z-Performance pletišči avto zgleda še toliko bolj ekstremen. Za stabilno držo poskrbi zračno vzmetenje Air Ride On Air Systems, ki lahko dvigne avto na vozno višino ali pa ga popolnoma prizemlji, na voljo tudi preko mobilne aplikacije Devju Garage. Oba odbijača in stranske letvice so iz faceliftanega Scirocca R, sprednje in zadnje luči ter vrata prtljažnika prav tako iz faceliftanega Scirocca, dodana sta sprednji in zadnji lip, pika na i sta pa difuzor, ki je R32 izgleda, in strešni spoiler iz R-Cup Scirocca. Najbrž ste tudi opazili, da zadnje gume niso čisto ravne, imajo malo camberja, kar je omogočil Eric Prestor iz Šenčurja, ki skrbi za gume in podvozje na tem avtu. Pred parimi dnevi me je Lovro s tem avtom prehitel na avtocesti in sem lahko slišal zelo zanimiv zvok iz tamle vzadi. To pa zato, ker ima zdaj po meri izdelan izpuh narejen pri Scooby.si, za dodatno pokanje so pa poskrbeli pri Enigma Motorsport. Za ekstremen zunanji videz in nor zvok izpuha je poskrbljeno. Doktor KCC iz Tržiča je folijo in stekla keramično zaščitil, celoten avto je pa pri njemu tudi redno kozmetično vzdrževan. JB Garage skrbi za servisne storitve in kleparska dela na avtu, Avtoservis Kržan pa za ličarska dela. Zdaj pa je čas, da si ogledamo tudi notranjost avtomobila. Zdaj trenutno sedim na športnem Recaro sedežu, izdelan prav za Volkswagenove avtomobile in kljub temu, da sem samo ene tokle od tal, je občutek tle noter neverjeten. Zdaj tale volan je nekoč pripadal Golf 7-ki in je tako kakor stranska ogledala in DSG menjalnik in tele prestavne ročice oblečen v karbon. Celotna armaturna plošča je zelo privlačna v tem temnem odtenku, na sredinski konzoli je naknadno dodan androiden zaslon na dotik in na volanu sta prestavni ročici v stilu F1. Zelo nedavno je pa Gaja iz Gajka Graphics dodala še dve nalepki na voznikov in sovoznikov sedež. Tamle v spredi je 1,4 litrski turbomotor, ki proizvede 161 konjskih moči in končno lahko rečem, da je motor serijski, brez dodatnih predelav, ampak kljub temu je realno 161 konjev čisto dovolj za tak majhen avto. Še posebej je poskrbljen za varnost v tem avtu, vse ima tamle v spredi od Porscheja Brembo zavore, tako da se avto tudi zelo hitro ustavi. A ja, pa zavorne čeljusti so v barvi avtomobila, tako da še vizualno ful dobro izgleda. Lovro je tudi soustanovitelj skupine Garage Familia. To je ekipa oziroma kar družina avtomobilskih navdušencev, ki se že kar nekaj let udeležujejo raznih avtošovov, izletov in dogodkov. Več o klubu bo pa povedal Lovro sam. Torej, evo, zdaj sem pa v avtu z Lovrotom, speljal en krog, jaz sem prej doživel fucking ekstazo, me je avto čisto presenetil. Zdaj me pa zanima, čisto hodil prede. Hvala. Zdaj me pa zanima, če rečemo kakšno besedo o Garage Familii. Torej, že par let vem, da obstajate, povej mi kaj več, od kje je ideja, kako je to vse nastalo? Ideja je bila od mene pa od Simona, ki ga tudi vsi poznajo in sicer sva rekla takrat, to je bilo leta 2016, ni bilo v Sloveniji nobene take skupine in sva rekla, da je nekaj narediti. Jaz sem dal idejo Familia, družba Familia, on pa itak so avti posod v garažah, se rihtajo skozi in zato je nastala Garage Familia. Ja, srečal sem vas že na mnogih dogodkih, road tripih, ni da ni. Zdi se mi, da vas je vedno več. Koliko vas je zdaj pa kako postaneš član? Ja, trenutno nas je kar nekih dobrih 50, ne samo v Sloveniji, tudi dosti članov je tudi na Hrvaškem, tudi v Nemčiji že kakšen, tako da se skozi širimo. Član postaneš z nakupom nalepke, tako ni važen ponavadi avto. Radi sprejemamo nove ljudi, nova spoznanstva, pa druženje seveda. Ja, ponovadi, se pravim, na te avtošovih, ko sem v srečo, je vedno huda atmosfera, hudo vzdušje. Tudi bolani avti, sploh recimo, tak, ki ga imaš ti. Pa tudi recimo ne toliko predelani, posebni recimo na nek način. Vsi so lahko del te družbe, dejansko del te družine. Tako, točno tako. Jaz tudi rad organiziram kakšne piknike za svoje
svoje člane, da se malo tudi drugi med sabo spoznajo. Hudo, hudo. Evo, jaz sem tudi danes dobil Garage Familia za Pestanca. Videl sem, da ima tudi kapo, majice, puloverje, ni da ni. Tako da z veseljem spremljam to skupino. Zdaj bi vprašal čisto glede Širokota. Prej sem slišal, da si se pogovarjal, da si imel že prej ta prvega Širokota. Odkje torej izvira ta, zakaj glih Široko, odkje ta ideja, ta želja? Odkar sem, ko je avto ven prišel, ta model 3, sem se zaljubil v avto in že pri 20 sem si ga kupil prvega. Potem so ga nažalost se je naredila nesreča. Nisem si mislil, da si ga še kdaj kupil, ampak ko sem spoznal tega Simona, ki sva naredila skupaj klub, sem se spet odločil za nakup avta in ga čist zrihtal. Hudo, hudo. Tako da želja je že od nekdaj, avto mi je všeč, nekaj posebenega. Ja. Sem si ga pa še po svojih željah čist zrihtal. Hudo. Ja, na začetku vem, da je bil bel, potem je imel roko star narepke, pa še nekaj, kamuflaža je bila, takrat mislim, da smo se tudi spoznali. Zdaj je vijoličen, imaš kakšne ideje, načrte, ali je to bolj skrivnost zaenkrat? Zaenkrat v planu ni še nič, ker me je ta projekt, kateri je zdaj v tej vijolični barvi, kar dostal in je zelo atraktiven, tako da malo sem na en let menil, zdajle sem se odločil, da še ne bom. Vsi me sicer sprašujejo, kaj bo spet naprej, kaj bom spet novega naredil, ampak zaenkrat bo kar tako. Zaenkrat tako. So kakšni plani za še dodaten avto, ampak to še vse pride. Okej, hudo. Po noro zabavnem dnevu so se Lovro, Široko in glavni producent Koko odpravili na še eno fotografiranje. Lovro in Garage Familia sodelujejo tudi z drugimi klubi, kot je El Cartel de los Locos, saj kot pravi si morajo klubi pomagati in sodelovati med seboj. To je tudi bistvo tega Širokota, saj združuje ljubitelje avtomobilov in daje zagon vsem tistim, ki bi tudi sami želeli vstopati v svet predelanih avtomobilov.